Kot kaže, je kriza vendarle končana. Sedaj že druga visoka zmaga za vas. Kriza. Mi smo imeli krizo rezultatov. Krizo igre mi nismo imeli nikdar. Zdaj nam se poklapa da imamo i igru i rezultat. Danes fantima moram čestitati na zelo pametnoj igri, zelo učinkovitoj igri. Vedli smo da je Krka jedna trdo moštvo. Krka, Triglav je jedno trdo moštvo in 5-1 je visoka zmaga, ampak do 2-0 je to bila enakopravna tekma i tisti drugi zadetek je nas prostil. Triglav je potem padao i potem takša iskušena ekipa kakva smo mi je prevladovala na igrišću i zaslužena zmaga Fanto, katerima moram čestitati še enkrat na tisti visoki zmagi. Pravijo da te nasprotnik ceni, koliko golov im zabije, što ste vi danes pokazali, prakticirali do konca, praktično niste popustili. Ja, nismo popustili. Pripravljali smo se na takšno tekmo in v pripravi sem omenil, da je tisti nasprotnik Triglav nas spravil v en knockdown prvo kolo in se nismo tri kola mogli zbrati, potem pa je vse šlo na boljše in danes smo vse te duge, ki smo jim bili dužni, smo jim zares naplatili. So ambicije po Evropi ponovno porasle, sedaj bo večina tekem spet doma odigrali? Ja, razpored je takši, kakši je. Vsako tekmo gremo tekmo po tekmo. Po Evropi razmišljam, ne razmišljam. Idemo v Gorico odigrati eno dobro tekmo, idemo igrati nogometa. V Gorici še nismo niti piku vzeli do zdaj, ampak mi smo zdaj v enom takšem stanju, da v Gorico gremo na zmago, odigrati eno dobro tekmo, a rezultat bo, kakši bo. Že druga zaporedna visoka zmaga. Pa bitno je, da smo spojili dve pobjede. Pomembna je druga zaporedna zmaga. Po slabem štartu v prvenstvu smo rabili točke, da se priključimo boju z Evropo. Pred nami je še 6 krogov, konkurenti so nekoliko šli, ampak vse je še mogoče. Konkurenti otišli, ali si još uvijek sve mogoče. Današnje zmage je pripomogla vaša izjemna igra. Pa dobro, mislim, da smo... Mislim, da je cela ekipa prispevala veliko, ni važno, kdo da gol, važno je, da zmagamo. Glavno, da je pobjed. Dali ste dva, na koncu je Smrekar zadel še kar 3. Ja, to je res težko, dal je 3 gole v pol ure, res vsaka mu čast. Končanje vas zmagoviti niz po 3 tekmah praktično brez poraza, ste sedaj doživeli kar bolečega, visokega. Ma ja, boleči poraz, mi smo danes šli na zmago, prikazali smo v publiki in nasprotniku, da smo dobra ekipa, da smo bili enakopravni, da smo imeli pritisk, da smo imeli svoje priložnosti in imeli veliko, ogromno priložnosti in pač danes je tak dan prišel, ko so zmagali izkušnje. Mi smo v zadnjem momentu ostali brez kompleta obrambe, Šturm, Đukić in Šmit. To se je danes poznalo, kajti ni bilo izkušenosti in nažalost je definitivno previsok rezultat po prikazani igri. Prvi zadetek v 44, drugi z igralcem manj in normalno ta mlada ekipa, mi smo dali napadalce not, ne glede, a je sedaj 2-0 ali 5, ne smemo se zafrkavati, moramo odgovorno igrati, ampak mi smo lovili priključek in nažalost, še enkrat pravim, dobra igra, ni pa rezultata in prekinjen niz, mi se bomo spočili sedaj in gremo naprej, tako da, to je komentar. Vaši fantje so na koncu povsem popustili, za kar Zavrčani niso imeli usmiljena, so kar naprej zadevali. Popustili, mi smo napadali 7, če ste videli na konci, dali smo na 3-1, ko je bilo 3-1, smo šli vsi v napad, mi smo iskali zadetek 3-2 in normalno, da potem, ko se odpremo, ko pritiskamo, da so izkušena ekipa, dobra ekipa, znali to kaznovati in zasluženo zmagali, tako da kaj pametno biti po takem porazu je brez veze, mi se bomo spočili, mi imamo svoje cilje, to 9. mesto in gremo gor. Dialo, tekma je delovala predvsej bolj enakovredna, na koncu ste povsem popustili in visok je bil današnji poraz. Ja, res je. Prvi počas smo lahko še parirali, potigrali smo dobro, imeli smo neke priložnosti, drugi počas smo povsem padali. Lahko iščemo izgovore, lahko rečemo, nismo zmatrani, ne vem. Nismo imeli sreče, ampak enostavno Zavrč je zasluženo odnesel, oziroma pač obdržal 3 pike doma, dali so nam 5 golov.
kaj ne rečem, zelo smo razočarani, ampak moramo gledati naprej. Ne. Čaka nam že tekma v nedeljo doma proti Rudarju, ker bomo zopet igrali na zmago in iskali 3 točke. Normalno, danes smo razočarani. To je to, Zavrt zasluženo zmago. Čemu tak padeš v drugem polčasu? Prosim? Čemu tak padeš v drugem polčasu? Ne vem, enostavno, gol, ki smo ga prejeli na koncu prvega polčasa, ne se je potolku. Pač to se ne bi smeli zgoditi, mogli bi igrati naprej. Posle se pa goli sam kopičali in končni rezultat je pač kakršen je. Ne vem, kaj ne drugega rečem.